jazz fotografija je posebna zvrst glasbene fotografije, ki zahteva v bistvu od fotografa, da zelo dobro pozna svoj subjekt, ki ga fotografira, vsaj če želi dober output. Tako da v bistvu marsikdo izmed nas posluša glasbo, ki jo fotografira. Tako se nekako pripraviš na koncert. Hkrati gre pa pri jazz fotografiji tudi za dokaj intimna pač okolja, kjer pač lahko zelo hitro zmoštiš poslušalca. Zaradi tega je v bistvu zelo dobro, da pač smo pri svojem delu čim bolj nemoteči in čim manj ne slišni, kolikor se pač da. Oteževalna okoliščina pri tem vsekakor je časovna omejitev, ki je veliko krat omejena na 5 ali 10 minut. Tako da pač pri jazz glasbi ali pa improvizirani glasbi fotograf pač se mora res potruditi, da v tistih nekaj minutah potegne ne vem, bistvo glasbe iz koncerta, ki ga pač posluša. Kar pomeni pač močno skoncentriranost na pač vse, kar se dogaja na odru in pa, kot sem že rekla, pač poznavanje subjekta, ki ga fotografiraš. Najbolj zahtevno pri glasbeni fotografiji je mogoče ta utrujenost, ki pride z leti, ne? Ker v bistvu, če imaš ti čez dan še neko službo ali pa nekaj drugega počneš, pa v bistvu si ponoč na koncertih in potem v bistvu je treba obdelati fotografije, ker ljudje si dosti krat predstavljajo, da je glasbena fotografija samo, da pritisneš na gumb in pride fotografija ven. Ne? V bistvu je pa ogromno dela tudi potem, ko se koncert že konča, ne? Se pravi, ko je treba fotke izbrati, obdelati, opremiti, pač objaviti in tako naprej poslati na razne medije, ki pač, s katerimi si dogovoren, da jih boš pač poslal. In z leti v bistvu dalj časa, ko se ukvarjaš s tem, v bistvu je mogoče pač ena taka utrujenost prisotna, ki jo moraš pač na različne načine se lotevati, da potem to zmoreš. No. Ampak ravno to, kar sem pa pač prej rekla, je pa dobra stran te fotografije, da ima vseb nek pozitiven naboj dosti krat, ki te pa dvigne na nek način in deluje kot neka droga v bistvu, da vseeno zmoreš to, ne glede na to, koliko je težko. Ja, najbolj me zagotovo privlači glasba sama, ker v bistvu moj način fotografiranja je v bistvu dokaj specifičen, vezan v bistvu na to, a mi je zadeva všeč ali ne. Seveda kot profesionalec pač se vedno trudiš narediti najboljš možno, kar pač znaš, ampak definitivno se ne bi nikoli omejila na to, da najraje delam portrete ali pa ne vem, pač neko specifično vrsto fotografiranja. V bistvu so tisti trenutki, ki v bistvu naredijo, ne vem, tako kot rečeš, češnjica na torti, ne, ko se zgodijo na odru in so neprecenljivi. Zdaj seveda je to težko, ne, pač kot sem že prej omenjala, če imamo omejen čas, se pravi, imam zelo rada koncerte, kjer lahko slika malce dlje, ker potem se pač tudi glasbeniki začnejo bolj sproščeno počutiti na odru, razvija se neka energija in če temu lahko sledim, potem ponavadi in če je pač ozračje, vzdušje, je prijetno in če ima glasbenik, ne vem, pač poklopiti se mora v bistvu več stvari, no. Vsekakor je pri fotografiji pač me glasba vleče zaradi tega, ker je zame nekaj čarobnega, nekaj magičnega. Pač v preteklosti, ko sem imela veliko problemov z zdravjem, mi je nekak glasba dajala tisto voljo in moč v bistvu, da sem nekak rinila v življenju naprej. In mislim, da je tako tudi z ogromno ljudi, ki hodijo na koncerte, ne, se pravi, da ti pač glasba uliva nek optimizem, neka razmišljanja, nekaj, pač neko energijo, ki nam vsem nekako to življenje dela lažje. V bistvu je razstava V ženskih rokah nastala na podlagi izkušnje, ki sem jo doživela na enem mojih prvih festivalov, ko sem v bistvu, ki je bil pač malce večji, to je v Saalfeldu, kjer si pač pod odrom nekimi 40 fotografi in moraš pač poslikati v 10 minutah in takrat sem bila edina ženska tam in v bistvu sem bila še zelo zelena in so me fantje enostavno, pač ker sem bila blondinka in pač zgledala nisem, da pašem tja zraven, so me odrinali pač z odra stran in sem padla v publiko. Občinstvo me je prijelo in porinilo nazaj in seveda pač takrat se je vklopila moja trma in sem fotografirala naprej.
In to mi je dalo misliti, da v bistvu je to vsem kar precej moški svet, ne, in da pač moraš biti kar močen. In v bistvu potem, ko sem delala razne izbore za moje druge razstave, sem opažala, da se je dostkrat na festivalih pojavljalo pač imena, da ni bilo prisotno niti ene ženske pač v zasedbah. Zdaj se je v zadnjih 2-3 letih se je to malce spremenilo in je pač vedno več tudi samo ženskih zasedb. Ampak nekak mi ta pač to moj padec med publiko dal zamisliti v bistvu in sem si želela nekak narediti zgodbo, ki bi nekako pokazal na ta ženski način videnja fotografije. Zato je nastal pač cikel V ženskih rokah, kjer v bistvu pač bodo predstavljene samo ženske glasbenice. Predvsem sem skušala pač pri izboru, ko sem pač delala izbor, sem ugotovila, da je največ prisotnih seveda pevk in da v bistvu potem moraš pač kar kopati, da najdeš seveda tudi druge glasbenice. In oziroma pač z naborom festivalov, ki sem jih pač imela, ki sem jih jaz pač videla in kjer sem lahko izbirala fotografije. No, in da se vrnem nazaj na moje izhodišče, lansko leto, ko sem bila zopet v festivalu Saalfeldnu in pač zopet v družbi mojih kolegov fotografov, je prišla k meni ena starejša gospa, ki jo vsako leto videvam v prvi vrsti na festivalu in me je potrepljala po rami in je rekla, ustrašila sem se že, da vas letos ne bo. In v bistvu moram priznati, da sem očitno s svojim delom in svojo pojavo pač recimo na festivalih dobila tudi ogromen simpatizerjev, ali kako se temu reče, ko pač vidijo neko dekle pod odrom, ki vse en pač dela delo, ki ga večinoma pač delajo fotografi. V Sloveniji je mogoče mečkan drugačna situacija, ker imamo tudi Nado Žgank in še pač druge fotografinje, nas je v bistvu kar nekaj, ampak tako, ko pa hodim po svetu, v bistvu smo pa ženske še vseeno dosti redke. Zato je v bistvu pač ta V ženskih rokah razstava nekak noče biti feministična, ampak samo pač opozarja na to, da smo tudi mi prisotne in da je mogoče glasbenicam včasih težko, da je včasih težko tudi nam fotografinjam, ker je vseen pač biti ženska pod odrom nekaj drugega kot moški. Predvsem zaradi vseh raznih menstruacij in podobnih stvari, v katerih fantje nimajo pojma, kako se punce počutimo. In pač, ne vem, upam, da boste pač dobro sprejeli to razstavo. Izbor fotografij je bil pa predvsem po teh občutkih, ne vem, pač fotografije, ki so meni ljube in glasbenice, ki so meni ljube. In vedno bom naredila krivico, ker si vedno omejen sredstvi in ne moreš pač dati na ogled vsega, kar pač imaš. Upam pa, da bo v bistvu pač moj izbor nekak zaobjel vsaj nekaj tega, kar sem pač videla in slišala v življenju, ne vem, in da bo pač v redu sprejeto.